Živijo, dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Moje ime je Marička, sem osebna trenerka. Danes vas bom popeljala skozi peklensko dober trening za naše nogice in ritko. Vse, kar si morate zagotoviti, je le malček več prostora za nemoteno izvajanje vaj ter seveda par uteži. Vaje bomo v treningu izvajali tako z utežmi kot z lastno težo. Če nimate uteži, brez skrbi pograbite nekaj težkega ali pa samo sledite navodilom, ki bodo podane poleg vaj. Trening bo potekal intervalno in sicer vsako vajo bomo izvajali po 45 sekund, na kar bo sledila 15-sekundna pavza, ki ti bo omogočala, da se lahko pripravi za naslednjo vajo. Prijema, da se pomaknemo na trening, ne pozabiti napraviti ogrevanja, podariti video like in če si nov in če si še vedno nisi naročil na moj kanal, naredi to zdajle. Sedaj pa nič več čakati, gremo telovaditi. Preden pričnemo z vajo počepa, pograbite utež in si jo položite na prsa, tako da vas med gibanjem ne bo ovirala. Namesto ene uteži lahko uporabite dve ali pa palico naloženo s koluti. Stopite v razkorak širine ramen, hrbtenica ostaja zravnana, trebušne mišice napete. Pri spustu telesa ne nagibamo naprej, ampak ga spustimo naravnost navzdol, pri tem potiskamo kolena navzven, saj tako naredimo prostor na medenici za globlji počep. Vrat naj ostaja sproščen kot podaljše hrbtenice. Telo se v najnižji točki počepa ne sme zazibati oziroma zagubati. Želimo namreč držati napetost v sprednjih stegenskih mišicah oziroma kvadricepsih. Pri vrnitvi nazaj v stoječ položaj pa se dvignemo s petami in na koncu stisnemo ritne mišice, vendar ne pretiravamo za ekstenzijo. Koleni kar ne potiskajte nazaj, ko se vrnete v stoječ položaj, to pomeni, da jih ne zaklepamo. Dihajte skladno z gibanjem, nikar ne zadržujte diha, pri spustu vdihnemo, pri dvigu pa izdihnemo. Sedaj sledi 15-sekundna pavza, po pavzi si bomo ponovno pripravili utež na prsa, napravili bomo namreč ta isto vajo, vendar brez ekstenzije kolka. Dviga ne bomo upravili v celoti, ampak bomo vzdrževali konstantno napetost kvadricepsov. Poskrbite, da teže pri spustu ne prelagate na hrbtenico, saj se bo takrat ustvaril lok. Želimo zravnano hrbtenico in napete trebušne mišice. Pri spustu potiskajte kolena navzven in se naposled dvignite le 3/4 s petami. Dvigovanje in spuščanje naj bo kontrolirano. Spust je nekoliko počasnejši od dviga. Pazite, da ohranjate pravilno držo skladno z dihanjem. Odložite utež, pri naslednjem intervalu bomo enako vajo kot prej nadaljevali le z lastno težo. Ritem bo nekoliko hitrejši, a le toliko, da bomo ohranjali konstantno napetost na nogah in ne ogrozili pravilne drže. Pazite, da hrbtenica ostaja ves čas zravnana in trebušne mišice napete. Osredotočite se na pravilno izvedbo in tehniko dihanja. Mehaniko gibanja morate imeti ves čas pod nadzorom, le tako lahko zagotovite pravilno delovanje mišic in prihranite na bolečini. Spust naj bo nekoliko počasnejši od dviga, takrat tudi že vdihnemo in si ponovno napolnimo pljuča. Za naslednjo ponovitev. Naslednji sklop, ki ga bomo napravili, bo potekal v 4 intervalih z vajo statični izpadni korak. V prvih 2 intervalih bomo napravili najprej z eno nogo, torej prvo z utežjo in brez nje, z lastno težo. Predlagam, da najprej pričnete s šibkejšo nogo in nato nadaljujete z močnejšo, pa kar pograbimo uteži v vsako roko. Noge bomo postavili v širok razkorak, pazimo, da ni preširok, še vedno moramo imeti v mislih to, da zagotovimo pravilno izvedbo. Peta zadnjega stopala bo ves čas dvignjena in je pri gibanju ne odlagamo na tla. Pri spustu pokrčimo oba kolena, zadnje koleno potuje naravnost navzdol proti tlom, skladno pa še usmerimo zraven medenico. Pri tem pa pazimo, da se kolenom ne odbijamo ob tla, približamo se le toliko, da se narahlo dotaknemo in ponovno dvignemo. Dvignemo se s peto prednje noge in ne uporabljamo zagona zadnje noge. Zgornji del telesa ostaja ves čas zravnan. Dihanje naj bo skladno z gibanjem, izdih sledi v fazi dviga, medtem ko pri spustu vdih.
Sedaj sledi pavza, isto gibanje bomo, kot sem že prej omenila, ponovili še enkrat, vendar brez uteži z lastno težo. Vendar pozor, z isto nogo. Pri vaji nikar ne hitite s spuščanjem in s dvigovanjem, ampak se osredotočite na pravilno izvedbo poleg dihanja. Še vedno je poudarek na kvaliteti in ne na kvantiteti. Bodite pozorni na dvig in sicer ne uporabljajte zagona zadnje noge, ampak potisk pete prednje noge. Stresite noge, v naslednjih 2 intervalih bomo enak sistem statičnega izpadnega koraka napravili še za nasprotno nogo. Ponovno pograbite utež v vsako roko, vzdržujte zravnano držo hrbtenice in napetost trebušnih mišic. Nikar ne hitite s spustom in dvigom izpadnega koraka, ker lahko hitro izgubite ravnotežje in s tem napravite več škode oziroma se poškodujete. Napetost morate nedvomno čutiti na nogah in nikar na hrbtenici. Če začutite bolečino na križu, takoj prenehajte z izvedbo in se ponovno pripravite v pravilni začetni položaj. Spust naj bo kontroliran in nekoliko počasnejši od dviga. Le odložimo uteži in po pavzi nadaljujemo z lastno težo. Bodite pozorni na držo in pravilno dinamiko gibanja. Ko se boste naučili pravilno uporabljati mišice, boste lahko v vsakodnevnem življenju funkcionirali lažje in brez nepotrebnih bolečin. Zato je zelo pomembna pravilna izvedba vaje. Nikar ne pozabite na dihanje, možgani potrebujejo kisik, prav tako tudi mišice. Če boste zadrževali dih, boste prej omagali, skladno s tem pa se lahko pojavi še omedlevica in neprijeten pritisk v glavi. Med pavzo se bomo kar pripravili za naslednjo vajo in sicer ozek počep z utežjo, ki jo bomo prav tako napravili v 2 intervalih, najprej z utežjo in nato brez nje. V obe roki pograbite eno utež, razkorak bo pri tem počepu ožji, skladno s tem pa bodo več dela opravile ravno prednje stegenske mišice, torej naši kvadricepsi. Še vedno ohranjamo zravnano hrbtenico in napete trebušne mišice. Pri spustu ne potiskajte kolen pretirano naprej, ampak težo potiskajte nazaj na medenico. Telo naj pri spustu potuje naravnost navzdol in ne v predklon. Vrnite v stoječ položaj, naj opravijo pete, takrat boste največ napetosti čutili ravno v kvadricepsih. Kolena pri dvigu v stoječ položaj ne potiskajte nazaj, torej jih ne zaklepamo, ampak ohranjamo ves čas napetost v mišicah. Med pavzo le odložite utež na stran, kajti enako gibanje bomo ponovili še z lastno težo. Ohranjajte zravnano držo in ozek razkorak, hrbtenica mora ostati ves čas ravnana in trebušne mišice napete. Spustite nekoliko počasneje, takrat tudi vdihnete, pazite, da na koncu ne zazibate, ampak zadržite napetost in težo dviga usmerite na pete in nikar na hrbtenico. Vajo izvajajte počasi in kontrolirano ter držite konstantni ritem vse do konca.
Zdaj sledi pauza. Naslednja vaja počepa bo malce bolj dinamična, ampak bo kljub temu zahtevala veliko fokusa. Napravili bomo tako imenovano hojo počepa na stran, pri tem pa bomo zraven uporabili utež in si jo bomo za boljše udobje namestili na prsa. Na vsako stran bomo napravili hojo z 2 počepama in tako držali konstanten ritem gibanja. Med izvedbo poskrbite, da ne usločite hrbtenice ter držite napetost v trebušnih mišicah. Upoštevajte vsa merila za počep, torej kolena pri spustu potiskajmo navzven, dvig pa naj opravijo pete. Nikar ne hitite, delajte počasi in pravilno, začutite prijetno bolečino v nogah in jo tekom gibanja vzdržujte. Pri tem dihajte skladno s gibanjem in ne ogrozite pravilne drže. Odložite utež, stresite noge, po pauzi sledi vaja sumo počepa, pri kateri bomo dvigovali samo pete od tal. Vendar bomo počep držali v najnižji točki brez gibanja. Pri izvedbi lahko uporabite 1 ali 2 uteži, kakor vam je pač ljubše. Stopite v širok razkorak, stopala obrnemo navzven pod kot 45 stopinj. Utež za boljše udobje ponovno držite na prsih, ves čas gibanja bomo ostajali v spodnji poziciji sumo počepa, pri tem pa bomo samo dvigovali pete od tal. Pazite na držo hrbtenice in napete trebušne mišice. Dihajte skladno z gibanjem, ko dvignete pete od tal izdihnete, pri spustu nazaj na tla pa vdihnete. Ponovno nas čaka vaja za izvedbo v 2 intervalih in sicer vaja statični križni izpadni korak oziroma curtsy lunge, vendar samo za utežmi. Tukaj v obe roki pograbimo utež in se pripravimo za izvedbo. Ponovno pričnite s šibkejšo in nadaljujte nato z močnejšo. V vsako roko pograbite utež in stopite z eno nogo križno nazaj in vzdržujte ta položaj. Peto stopala zadnje noge držite ves čas dvignjeno in jo tekom izvedbe ne odlagajte na tla. Ohranjajte zravnano držo hrbtenice in napete trebušne mišice. Pri spustu vdihnite in kolena zadnje noge počasi približajte k tlom. Pri tem pa boste čutili napetost v glutealnih mišicah. Pri dvigu izdihnite in dvignite s peto prednje noge. Nikar ne hitite pri dvigovanju in se raje osredotočite na pravilno izvedbo ter tehniko dihanja. Po pauzi bomo le zamenjali stran in nadaljevali z istim gibanjem. Bodite pozorni na držo. Hrbtenico morate držati ves čas ravnano in trebušne mišice napete. Kolena prednje noge naj ostaja ves čas v liniji stopala. Spustite se počasi, kontrolirano in ne odbijajte s kolenom zadnje noge ob tla. Dvig opravite s peto prednje noge. Dihajte skladno z gibanjem, ustvarite ritem, ki ga lahko vzdržujete od začetka do konca. Ponovno se bomo srečali z vajo sumo počep, na delu bodo naše notranje stegenske mišice in seveda naša ritka. Za več intenzivnosti bomo uporabili utež, ki jo bomo držali med nogami in se kar pripravimo v širok razkorak. Pri vaji stopala obrnite navzven pod kot 45 stopinj. Hrbtenica ostaja ves čas ravnana in trebušne mišice napete. Pri spustu v počep potiskajte kolena navzven in medenico potisnite proti tlom. Telesa nikar ne nagibajte naprej, ampak naravnost navzdol, zato tudi držite utež. Dvig pa upravite s petami in ne s hrbtenico, takrat tudi izdihnete. Spust naj bo nekoliko počasnejši od dviga, vajo izvajajte raje počasi in kontrolirano in skladno z dihanjem.
Po pavzi bomo isto vajo sumo počepa izvedli še brez uteži, torej z lastno težo. Tempo bo nekoliko hitrejši, ampak le toliko, da bomo čutili konstantno napetost na nogah. Nikar ne pozabite vzdrževati vzravnane drže, ramena potisnemo nazaj, prsni koš naprej, zravnamo hrbtenico in stisnemo trebušne mišice. Nikar ne pretiravajte z razkorakom, saj vam bo to onemogočilo spust medenice globlje oziroma se vam bo tako rekoč medenica zataknila. Ves čas imejte nadzor nad celim telesom, ki je skladno z dihanjem. Ustvarite ritem gibanja, katerega lahko držite od začetka do konca. Naslednja vaja, ki je pred nami, bo kombinacija dveh vaj, in sicer počepa ter izpadnega koraka, ki ga bomo napravili na stran. Pri tem pa bomo spet uporabili utež, ki si jo bomo za boljše obdobje položili na prsa. Pripravimo se v širok razkorak s stopali obrnjenimi navzven, pri tem pa seveda vzdržujemo zravnano držo hrbtenice in napete trebušne mišice. Najprej bomo napravili počep, potiskali bomo kolena navzven, nato pa bomo v fazi dviga obrnili telo na stran in napravili statični izpadni korak, iz katerega obrnemo nazaj v počep ter napravimo izpadni korak še v nasprotno stran. Vajo izvajajte počasi in kontrolirano, težo nikar ne prenašajte na hrbet, ampak jo pri dvigu usmerite izrecno na pete in svoje delo naj opravijo noge. Po pavzi le odložimo uteži in nadaljujemo z izvedbo iste vaje, vendar le z lastno težo. Pospešite tempo gibanja, vendar toliko, da ne ogrozite pravilne izvedbe in vseeno vzdržujete napetost mišic na nogah. To bodo nedvomno pekle noge. Pozorni smo na pravilno izvedbo počepa in izpadnega koraka. Pri počepu kolena potiskamo navzven, pri izpadnem pa nikar ne hitite, ker lahko hitro izgubite ravnotežje. Naj bo spust kontroliran in naj se koleno počasi približa k tlom brez odbijanja. Še vedno pa smo pozorni na dihanje in vzravnano držo hrbtenice in napetih trebušnih mišic. Sledi še zadnja 15-sekundna pavza, pred nami je še zadnja vaja romunskega deadlifta. Vsaka vaja, kjer se pojavi ime države, pomeni, da bo nekoliko bolj peklenska in bo zahtevala 100% vašo pozornost. In kar ponovno pograbite obe uteži, vsako roko. Vajo pričnemo v stoječem položaju, z vzravnano držo hrbtenice in napetim trebušnim jedrom. Ne želimo si bolečin v hrbtenici, ampak tekočo mehaniko telesa. Utež naj res lepo potuje po stegnih navzdol, od kolen naprej pa v smeri sredine stopal. Če boste utež ponesli pretirano naprej pred stopala, boste začutili bolečino v križu in to je znak, da vajo izvajate nepravilno. Medtem ko drsijo uteži po nogah navzdol, pokrčite rahlo kolena in potisnite medenico nazaj. Hrbtenica pa ostaja ves čas ravnana. Nedvomno morate čutiti raztezanje zadnjih stegenskih mišic in zadnjice. Nikar ne dvigujte impulzivno in do pretirane ekstenzije kolka, to pa pomeni, da medenice pri dvigu v stoječem položaju ne pritiskate pretirano naprej. In konec! Po treningu pa ne pozabite napraviti raztezanja in poskrbite, da v telo vnesete zadostno količino beljakovin. To je to, upam, da ste uživali pri izvedbi treninga. Če si upate, lahko vse skupaj ponovite še enkrat ali pa trening napravite v sklopih, tako da si določite število setov in število ponovitev. Če so vam všeč takšne oblike treninga in če bi si jih v bodoče želeli videti še več, pa mi dajte pisati spodaj v komentarjih. Preden pa, da se poslovimo, ne pozabite videti video dalje ali ga napraviti skupaj z vašo prijateljico, mu podariti like in se naročiti na moj kanal, da ne zamudite bodočih vsebin. In to je to, in se vidimo naslednji teden. Čau!